Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Petek, 2. september je, dan z luno v škorpionu je, zato je pomembno, da ste danes zbrani in da ne padete v reakcije zaradi vaših življenjskih ran. Pomembno je, da se zavedate, da nekateri dogodki pokažejo vaše občutljive točke zato, da jih lahko pocelite. Zato jemljite takšne dneve za darove, ki vam prihranijo čas in vam pomagajo priti do pravih spoznanj. Črna luna, uporniška Lilit in Kiron, karmična rana, sta namreč danes močno povezana, ter vam znata zakuhati težave. Dobar dan pa je za hujšanje. V vrtnarstvu je še čas za listnato zelenjavo, solato, špinačo in vsemi rastlinami, kjer se oblikujejo plodovi v območju listov. Najmočnejši vpliv pa boste čutili ovni, biki, raki in škorpioni. Pa srečno!